Živijo, dobrodošli na družboslovni informatiki. Moje ime je Bojana Lobe in sem ena izmed učiteljic in učiteljev na programu Družboslovna informatika in na katedri Družboslovna informatika in metodologija. Danes vam bom predstavila magistrski program Družboslovne informatike. Pa poglejmo predstavitev. Družboslovna informatika, kot že samo ime predvideva, je multidisciplinarna veda, ki povezuje informatiko, podatkovno znanost in družboslovje. Izraz družboslovna informatika se je prvič pojavil na Norveškem. Kot utemeljitelja in očeta družboslovne informatike kot znanstvenega področja štejemo Ruba Klinga, raziskovalca iz Univerze v Indijani. Pionirji družboslovne informatike pri nas v Sloveniji pa so bili Zdravko Mlinar, Slavko Splihal, Anuška Ferligoj in Cveto Trampuš. Razvijati pa se je začela sočasno s prav tem programom družboslovne informatike, v katerem danes poslušamo predstavitev na FDV-ju, ki je bil tudi eden izmed prvih na svetu. Nastanek in pomen družboslovne informatike je tesno povezan z uporabo različnih informacijsko-komunikacijskih tehnologij za zbiranje in analizo podatkov v družbenih in pa tudi drugih vedah. Kasneje pa se je začelo raziskovanje učinkov teh informacijsko-komunikacijskih tehnologij na družbene procese, na to, kako ljudje posvajajo te tehnologije, kako jih umeščajo v svoje vsakdanje življenje in podobno. Skupaj z razvojem družboslovne informatike, uporabe IKT-ja, raziskovanja IKT-ja, je nastala potreba po informatičnih in računalniških kompetencah v družboslovju, se pravi v raziskovalnem svetu, prav tako pa seveda tudi v organizacijah in v poslovnem svetu. Skladno in pa kot odgovor na to potrebo pa so se potem začeli razvijati novi predmeti in študijski programi, ki bodo omogočili pridobivanje teh znanj in kompetenc. Študij družboslovne informatike odlikuje izjemno široka pridobitev družboslovnih, metodoloških, informatičnih in statističnih znanj in pa seveda ta multidisciplinarnost, ki izhaja iz vseh teh področij in pa seveda, ki ga omogoča aplikativnost teh znanj na tudi ostala znanstvena področja. V okviru študija se študenti družboslovne informatike srečujete s 3 glavnimi področji. Prvo področje je podatkovna analitika, metodologija in statistika in vključuje uporabo informacijsko-komunikacijskih tehnologij za zbiranje in analizo podatkov. Potem drugo področje so internetne študije, te se v bistvu ukvarjajo s proučevanjem družbenih procesov, s tem, kako ljudje vključujejo digitalne tehnologije, informacijske-komunikacijske tehnologije v svoje vsakdanje življenje, o novih družbenih formacijah, ki nastajajo na spletu. In pa tretje področje, to je družboslovno računalništvo in uporabna informatika, ki pa se pretežno ukvarja z tehničnimi in organizacijskimi vidiki uporabe informacijskih sistemov. Osnovni profil kompetenc je tako družboslovec z nekim širšim družboslovnim znanjem, ki zna analizirati in osmišljati podatke, zna načrtovati in upravljati z internetnimi storitvami in razume vlogo informatike v projektnem vodenju. Tako kot samo področje digitalnih tehnologij, ki se nenehno spreminjajo, dopolnjujejo, pojavljajo se nove, moramo tudi mi naše študijske programe nenehno osveževati in tako vam sedaj predstavljamo nov magistrski program družboslovne informatike z 2 moduloma, ki se bo začel v študijskem letu 2021-2022 in sicer eden od teh modulov je načrtovanje digitalnih storitev, drugi pa podatkovna analitika. Vpis je v bistvu avtomatičen in sicer kandidat oziroma kandidatka, ko odda prijavo za magistrski program družboslovne informatike, izbere enega od teh 2 modulov. Pa si poglejmo pobližje modul podatkovna analitika. No, to študentje pridobite neko poznavanje univariatnih, bivariatnih in multivariatnih metod v podatkovni analitiki, se pravi v analiziranju različnih podatkov. Naučite se aplicirati v statistično programiranje in podatkovno rudarjenje in ga uporabljati v kontekstu. Naučite se analizirati velike podatke, temu v angleščini rečemo big data, in pa seveda velikih omrežij. Naučite se uporabiti napredne digitalne tehnologije in metode za
lahko tudi avtomatizirano zbiranje, obdelavo in analizo podatkov, in pa pridobite neko razumevanje osnov in praktične uporabe, vizualizacij in grafičnih prikazov rezultatov statističnih analiz. Tako kot samo ime že nekako namiguje, se v tem modulu res naučite delati s podatki. Vemo, da v današnji družbi je res ogromno enega podatkovja okrog nas in ni podjetja, ki ne bi potreboval nekoga, ki bi znal s temi podatki ustrezno ravnati. Modul načrtovanja digitalnih storitev pa je nekako bolj usmerjen v pridobivanje sposobnosti za vodenje in koordiniranje razvoja novih digitalnih storitev, vsebin, produktov, bodisi v javnem, bodisi v zasebnem sektorju. Pridobite tudi napredno znanje za uporabo metod za analizo uporabniške izkušnje. Naučite se uporabljati različne podatkovno-analitične pristope za podporo pri vzpostavljanju in trženju digitalnih vsebin ali storitev. Pridobite tudi neko družboslovno poglobljeno razumevanje razvoja in vloge spletnih skupnosti in družbenih medijev v trenutni družbi, ki je izrazito internetna družba. In pa pridobite sposobnost inoviranja v digitalni ekonomiji in podjetništvu. Oba modula imata tudi nekaj skupnih vsebin, in sicer metode zbiranja kvalitativnih in kvantitativnih podatkov so že takšne vsebine, potem osnove podatkovne analitike, ki vključujejo podatkovno rudarjenje in obdelavo podatkov na spletu. Potem to so tudi osnovna in napredna družboslovna in informatična znanja o vlogi informacijskih komunikacijskih tehnologij v družbi in v delovanju internetnih in spletnih storitev. Nekako znanje o projektnem vodenju in seznanjenostjo s sodobnimi trendi na trgu informacijsko-komunikacijsko-tehnoloških storitev z vidika končnih uporabnikov. In pa seveda to, kar je še skupno obema moduloma, je 180 ur prakse v podjetjih in organizacijah, kjer v bistvu študentje res pridobite nek praktičen vpogled v uporabo tega, kar se učite na programu. Pa poglejmo vsebino predmetnika. Tekom študija študentje poslušate skupno 14 predmetov, kar je enako 120 kreditnih točk. Vsi predmeti na programu se izvajajo v angleškem jeziku. Predmetnik pa je sestavljen iz 6 obveznih predmetov, ki so skupni obema moduloma, 5 obveznih modulskih predmetov z področja podatkovne analitike, če izberete modul podatkovne analitike, oziroma z področja načrtovanja digitalnih storitev, če izberete drugi modul. Potem sta tu še 2 izbirna predmeta z področja družboslovne informatike in pa en zunanji izbirni predmet, ki pa je lahko iz področja družboslovne informatike, lahko je iz nabora katerihkoli drugih predmetov Fakultete za družbene vede, lahko pa je tudi kakšen predmet iz drugih fakultet Univerze v Ljubljani, ki se vam zdi zanimiv. No, to je predstavljen oziroma prikazan okviren predmetnik obeh letnikov na obeh modulih, in sicer na podatkovni analitiki in na načrtovanju digitalnih storitev. Jaz ne bom podrobno naštela zdaj teh predmetov, kajti vsi si te informacije lahko poiščete na naši spletni strani. To je le zato, da dobite vtis, kako je to sestavljeno. Pa naj malo več povem še o obveznostih študentov. Posamezni predmet lahko šteje 3, 6 ali 9 kreditnih točk. Na obeh smereh tako študentje zberete 60 kreditnih točk na letnik. V 2 letnikih skupaj je to 120 kreditnih točk. Za eno kreditno točko se pričakuje 30 ur dela študenta. Urne obremenitve na predmet pa na primer so običajno. Če je predmet sestavljen iz 3 kreditnih točk, je to na primer lahko 30 ur predavanj, če ima 60 kreditnih točk, je to 30 ur predavanj, 30 ur nekih drugih kontaktnih ur in pa samostojnega dela. Če pa je 9 kreditnih točk, je pa sestavljen tako kot recimo predmet 6 kreditnih točk, 60 kontaktnih ur, se pravi predavanj, nekih ostalih vaj, seminarjev in pa malo več individualnega in skupinskega dela, kot je to predvideno pri predmetu z manjšim številom kreditnih točk. Program se zaključi z zagovorom magistrskega dela, ki šteje 30 kreditnih točk. Poglejmo časovnico in roke za vpis na magistrski program. Razpis za vpis je že objavljen in dosegljiv na spletnem mestu Univerze v Ljubljani. Prijava poteka preko portala EVŠ. Natančno sledite navodilom za registracijo in izpolnjevanje prijave, ki bo objavljen na tem portalu. Prvi prijavni rok za vpis je 31. maj 2021,
Rok za zaključek študija na prvi stopnji je 9. julij 2021. Seveda, za vse tiste, ki se želite prijaviti na prvi prijavni rok. Lahko pa se prijavite tudi na drugi prijavni rok, in sicer od 20. avgusta do 10. septembra 2021, in sicer le za programe, na katerih ostajajo prosta mesta po prvi prijavi. Se pravi, če bi bil naš program zapolnjen že v prvem prijavnem roku, potem v drugem prijavnem roku ne bi bilo več prostih mest za vpis. Rok za izpolnjevanje pogojev za vpis, se pravi zaključek študija na prvi stopnji, za drugi prijavni rok do 17. 9. 2021. Vpisna mesta in omejitve. Število razpisanih mest v šolskem letu 2021-2022. Na voljo je 50 mest za državljane Republike Slovenije in prebivalce Evropske unije in pa 10 mest za tujce izven Evropske unije in Slovence brez slovenskega državljanstva. Na voljo bo tudi 10 mest za vpis v drugi letnik po merilih za prehode in pa 2 mesti za vzporedni študij. Študent oziroma študentka na razpisu odda prijavo za magistrski program Družboslovna informatika, modul pa izbere ob vpisu v prvi letnik študija. Ker gre za nov program, vam ta trenutek ne moremo dati nobenih podatkov o preteklih omejitvah. V primeru omejitve vpisa se kandidata izbere na osnovi 50% uspeha pri dodiplomskem študiju, to šteje povprečna ocena, in pa 50% ocena dosežena na ustnem izpitu s področja, na katerega sodi študijski program. To velja za prvi in pa tudi morebitni drugi rok, v primeru, da bi bile omejitve. Na program Družboslovna informatika, magistrski študij, se lahko vpišete vsi tisti, ki ste končali študijski program najmanj prve stopnje, s katerim ste pridobili najmanj 180 kreditnih točk. Potem sta pa še 2 podpogoja, in sicer strokovno področje, na primer iz družbenih ved, novinarstvo in informiranje, poslovne in upravne vede, izobraževalne vede in izobraževanje učiteljev, matematika, statistika, računalništvo, humanistične vede, pravo, tehniške vede, proizvodne tehnologije, arhitektura, gradbeništvo, zdravstvo, socialno delo ter varstvo okolja, ali enakovreden študijski program pridobljen po dosedanjih predpisih v Republiki Sloveniji ali tujini, in pa tudi iz drugih strokovnih področij ali enakovreden študijski program, pridobljen po dosedanjih predpisih Republike Slovenije ali tujini, če je pred vpisom opravil študijske obveznosti, bistvene za nadaljevanje študija. Te obveznosti določi prodekan za študijsko področje in obsegajo od 10 do največ 60 kreditnih točk. Poglejmo si še pogoje za vpis. V situaciji, ko se iztekajo predhodni programi prve in druge stopnje, se pravi, prej sem omenila, da programe redno osvežujemo, ravno tako smo osvežili program na dodiplomskem študiju, prej je bil 4-letni in so študentje lahko pridobili 240 kreditov, zdaj je pa 3-letni, tako da na magistrski program se lahko vpišete tudi vsi študentje, ki ste opravili 240 kreditov iz prvostopenjskih programov. Vam bo omogočeno priznavanje do 60 kreditnih točk in s tem seveda zmanjšane obveznosti na magistrskem programu. Priznavanje 60 kreditnih točk bo omogočeno, če se študent vpiše iz programa vsebinskega predhodnika prve stopnje na program vsebinskega naslednika druge stopnje. Se pravi, če ste bili na prvi stopnji družboslovna informatika, pa ste potem na drugi stopnji tudi družboslovna informatika, je to priznavanje omogočeno. V primeru zamenjave programa pa bo omogočeno priznavanje do 60 kreditov, kar pa je seveda odvisno od opravljenih predmetov na prvi stopnji in predmetnika na drugi stopnji. Se pravi, kako se zdaj to pokriva oziroma ujema, kaj ste že vzeli na prvi stopnji, kar pride potem upoštev za drugo stopnjo. Rok za zaključek študija na predhodnih programih, ki so bili vpisani v celoti, se pravi do zaključnega letnika, je 30. september 2024, po tem datumu se bodo programi iztekli in jih ne bo več mogoče zaključiti. Več informacij si lahko preberete v pogostih vprašanjih na tej povezavi. Prej sem omenila, da se lahko vpišete tudi študentje, ki ste bili prej na 4-letnem dodiplomskem študiju in ste že dosegli 240 kreditnih točk. In tukaj je en primer predmetov, ki se vam lahko
priznajo ob vpisu na magistrski program družboslovne informatike, in sicer na podatkovni analitiki se vam lahko prizna metode družboslovnega raziskovanja, osnove podatkovne analize, odprti izbirni predmet, praksa, izbirni predmet, še naslednji izbirni predmet, digitalne tehnologije v družboslovnem raziskovanju, analiza velikih podatkov, vizualizacija in eksplorativna analiza podatkov, na načrtovanje digitalnih tehnologij pa se vam lahko priznajo metode družboslovnega raziskovanja, ravno tako osnove podatkovne analitike, odprti izbirni, praksa, pa potem še 2 izbirna, strategija razvoja digitalnih storitev, spletne skupnosti in načrtovanje digitalnih tehnologij. Poudarjam lahko, ker, kot sem prej pojasnila, je zelo pomembno, da se v bistvu ujemajo ti predmeti s tistim, kar ste poslušali na dodiplomskem študiju. Katere predmete pa morate opraviti, da zaključite magistrski program družboslovne informatike? Tisti, ki prihajate iz 4-letnega dodiplomskega programa, in sem ravno predstavila, kateri predmeti se vam lahko priznajo. Opraviti morate pa v bistvu projektno vodenje v informacijski družbi, IKT in družba na obeh modulih, magistrsko delo, potem pa na podatkovni analitiki še statistično programiranje in analizo velikih omrežij, pri načrtovanju digitalnih tehnologij pa raziskovanje uporabniške izkušnje in praktikum spletnega nastopanja. Zakaj sploh študirati družboslovno informatiko? Tisti, ki ste bili že družboslovni informatiki na dodiplomski stopnji, ste to verjetno že do neke mere spoznali, tisti, ki pa se skupnosti družboslovne informatike šele pridružujete, pa naj naštejem nekaj adutov družboslovne informatike. Prvi je vsekakor ta, da je to v prihodnost usmerjen študij. Naša družba postaja visoko tehnološka in visoko digitalizirana in skoraj ni podjetja oziroma organizacije v naši družbi, ki ne bi vsaj delček svojega delovanja prenesla oziroma izvajala s pomočjo digitalnih tehnologij. In seveda z tega vidika ste zelo aktualen kader. Potem ravno zaradi tega, kar sem ravno povedala, obstajajo tudi odlične možnosti za zaposlitev, veliko je praktičnega dela, 2 študijska modula naj bi nekako ustrezala 2 velikim skupinam potreb, tistim, ki bi šli radi bolj v analitične vode, in pa tisti, ki bi se radi bolj posvetili tem digitalnim tehnologijam v družbi. Potem široke možnosti nadaljnjega študija in kariere so, predavajo vam vrhunski predavatelji, ki izražajo znanstveno odličnost. To lahko povem, da vsi, ki poučujemo na programu družboslovna informatika, smo res intenzivno vpeti v mednarodne projekte, objavljamo v najbolj kvalitetnih mednarodnih znanstvenih revijah, se udeležujemo konferenc, zato vam vedno predstavljamo najbolj aktualne izsledke z našega področja. Posledično so študentje s študijem zelo zadovoljni. Imamo stik z vodilnim dogajanjem v svetu, imate tudi veliko možnost študija v tujini, vsako leto kar nekaj naših študentov odide na bilateralno izmenjavo v tujino, bodisi da se opravi tam del obveznosti ali pa recimo za pisanje zaključnega dela. Imate pa tudi možnost opravljanja dvojnega magistrskega študija, in sicer na Univerzi v Salermu. Imamo neko pogodbo podpisano, da opravite določene obveznosti pri nas, potem pa še pri njih in dobite na koncu dvojno magistrsko diplomo. Verjetno se na tej točki že sprašujete, ali je ta študij zame. Jaz bi rekla, da je ta študij zate, če se prepoznaš v vsaj enem izmed spodnjih opisov, in sicer, da te zanimata podatkovna znanost in digitalne tehnologije, hkrati pa imaš nekaj družboslovne imaginacije, se pravi, da te zanimajo tudi ti družboslovni procesi, ki se dogajajo v družbi. Imaš veselje do družboslovja, se pravi, da te to izjemno veseli, ampak si brez zadržkov do informatike in dela s podatki, ali pa imaš veselje do digitalnih tehnologij ali dela s podatki in vsaj malo zanimanja za družboslovje. Študij temelji na sprotnem delu in pokriva, kot smo zdaj že spoznali, zelo širok spekter vsebin. Zaposlitev in kariera. Lahko se pohvalimo s tem, da se večinoma naših magistrov zaposli že med samim študijem, saj je v okviru predmeta praksa vzpostavljen precej tesen stik med delodajalci in študenti. Hkrati pa smo priča izjemno visoki zaposljivosti in nizki brezposelnosti naših tako dodiplomskih kot podiplomskih študentov. No, najpogostejša delovna mesta, ki jih zaseda magister družboslovne informatike, so vsekakor neka vodstvena mesta v podjetju, bodisi recimo postanete vodja neke podatkovne analitike,
neke svetovalne službe, vodje projektov, vodje oziroma upravljalci, načrtovalci digitalnih vsebin in kampanj in pa recimo lahko tudi strokovnjak, svetovalec za uporabniško izkušnjo. Področja dela. Skoraj ni podjetja, ki ne bi potrebovalo vsaj enega od vidikov, ki jih pokriva družboslovna informatika, pa naj bo to recimo spletna analitika, optimizacija, načrtovanje spletnih storitev in vsebin, potem telekomunikacije, statistika, metodologija, podatkovna analitika, potem lahko je to digitalno trženje, trženjsko raziskovanje, marketing, oglaševanje, raziskovalni menedžment, podjetništvo, poslovno svetovanje, analiza in optimizacija uporabniške izkušnje, projektno vodenje na področju digitalnih storitev, lahko v javnem ali pa zasebnem sektorju in pa seveda tudi akademsko raziskovanje. Več lahko izveste v intervjujih z magistri, ki so objavljeni na spletni strani Katedre za družboslovno informatiko in metodologijo. V bistvu kar veliko povedo, zakaj so se odločili za ta študij, kaj so s študijem pridobili in kam jih je peljala njihova karierna pot, zato lepo vabljeni k ogledu teh intervjujev. Iz prve roke, mogoče lahko povemo, kaj sta povedala dva izmed velikega števila vidnih družboslovnih informatikov. Ena je Maša Crnkovič, ki je vodja analitike v Futuri DDB in pravi: med študijem sem dobila veliko uporabnih znanj z področja statistike, raziskav in analize podatkov, ki jih na trgu dela primanjkuje. Miha Gornik, poslovni analitik na Petrolu, pa pravi: poglobljeno znanje statistike in praktične izkušnje so bile nepogrešljive pri oblikovanju nadaljnje karierne poti. Delodajalci pa so v bistvu praktično res katerakoli služba, ki si jo zamislite, pa naj bo s področja profitnih, neprofitnih organizacij, poslovanja, torej vidimo, da je to lahko na univerzi, na Statističnem uradu Republike Slovenije, Varuh človekovih pravic, lahko so neka društva, T2, Mirovni inštitut, GoOpti, Cankarjev dom, Društvo Vita, Inštitut za socialno varstvo, Signaps, GoClick, Hotel Slan. Vidimo, da so res ti delodajalci iz različnih področij zaposlitvenega sektorja v Sloveniji. Ko uspešno zaključite magistrski študij, pa ste seveda vabljeni, da se pridružite in nadaljujete svojo pot na doktorskem študiju. Velik delež diplomantov se odloči za doktorski študij, na voljo so 3 programi, kamor se lahko vpišejo magistri družboslovne informatike, in sicer družboslovna informatika na FDV-ju, družboslovna metodologija na FDV-ju in pa družboslovna statistika, to pa je modul v okviru univerzitetnega doktorskega študija statistike. Prej sem že omenila, da vsi predavatelji, ki poučujemo na programu družboslovna informatika, smo tudi zelo raziskovalno dejavni, smo vključeni v številne nacionalne, mednarodne znanstveno-raziskovalne projekte. In sicer pri izvajanju tega programa sodelujemo raziskovalci iz različnih programskih raziskovalnih skupin na FDV, med drugim iz Centra za metodologijo in informatiko, iz Centra za družboslovno informatiko, iz Centra za raziskovanje javnega mnenja in množičnih komunikacij, iz Centra za proučevanje družbene blaginje. Tako da je v bistvu že v času študija res veliko možnosti, da se študentje vključite v raziskovalni proces. Mogoče lahko naštejem še nekaj raziskovalnih projektov, v katere smo predavatelji vključeni. Vsekakor je treba poudariti Enko, to je orodje za izdelavo spletnih anket. Prav gotovo veliko od vas, če ne vsi, poznate to orodje. Potem Pajek, ravno tako zelo odmevno vodilno orodje v svetu za analizo velikih omrežij. Telekom Slovenije, v tem projektu gre za razvoj e-storitev integrirane socialne in zdravstvene oskrbe, potem eUkids Online in pa v bistvu zraven so še Mimik in podobne raziskave, kjer raziskujemo uporabo digitalnih tehnologij med otroci in mladostniki. Potem je to še točka varne rabe interneta SafeSeas, prijavno točko Spletno oko, potem projekti z Med-over-Net, gre za optimizacijo spletne zdravstvene skupnosti za paciente z rakom in pa seveda še številni drugi projekti s področja informacijske družbe. Potem vključeni smo v razna omrežja sodelovanj v slovenski znanosti in pa še eden tak projekt, to je Po kreativni poti do praktičnega znanja, v katerega pa v bistvu res neposredno vključujemo tudi študente same in je to celo pogoj za pridobitev takega projekta.
Da boste pridobili še več informacij o študiju družboslovne informatike, vas vabim, da nas obiščete na spletu, in sicer na različnih družbenih omrežjih. Najlepša hvala za pozornost. Upam, da se odločite za študij in da se vidimo v predavalnicah.